Molimo. Bog naš Oče, od Tebe so vse dobrine, od Tebe je vse, kar smo in kar imamo. Blagoslovi, prosimo, to zastavo in nas nauči, da bomo v Tvojih darovih gledali Tvojo neskončno ljubezen. Pogled na zastavo naj nam vedno okrepi ljubezen do naše domovine, Republike Slovenije, in naj nam utrdi ponos, da smo pošteni državljani v deželi blagostanja, pravičnosti in spoštovanja. Po Kristusu, našem Gospodu. Pa pripravimo svoje srca za Božji blagoslov. Gospod z vami. Naj vas blagoslovi, vodi in varuje vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Pojdite v miru. Dan slovenske državnosti je rojstni dan samostojne slovenske države, ki smo si jo prisanjali in izborili po mnogih stoletjih. Imeti svojo državo pomeni biti gospodar na svoji zemlji in imeti v rokah usodo naroda, jezika in kulture. Mnogi večji narodi tega sveta nimajo take sreče. Kako torej tega praznika ne praznovati veselo in ponosno? Znamo gojiti ljubezen do domovine, a morda ne v zadostni meri. Od te mere je odvisna naša nadaljnja usoda, naš stati in obstati, kakor bi rekel Trubar. Naš izobraževalni in vzgojni sistem bi moral temeljiti na narodni zavesti, torej na slovenski vesti in zavesti. Iskreno in pravo domoljubje ali patriotizem izvira iz prave ljubezni do sebe, te lastne kulture in jezika. K zvestobi slovenski besedi, svojemu narodu in svojni polni človečnosti nas kliče beseda Ivana Cankarja. Kliče vse Slovence, tako razseljene po svetu
kot bivajoče doma v Sloveniji. Vsi smo v enakem položaju v sodobni globalni vasi, kjer prevladuje uporabnost jezika nad sporočilnostjo, poenostavljena logičnost nad osebno govorico srca. Umirimo se v Cankarjevih besedah iz povesti Kurent, napisanih v letu 1909. O domovina, ko te je Bog ustvaril, te je blagoslovil z obema rokama in je rekel: tod bodo živeli veseli ljudje. Skopo je meril lepoto, ko je trosil po zemlji od vzhoda do zahoda. Šel je mimo silnih pokrajin, pa se ni ozrl nanje. Puste leže tam, strme proti nebu slepimi očmi in prosijo milosti. Nazadnje mu je ostalo polno prgišče lepote. Razsul jo je na vse 4 strani, od Štajerskih goric do strme tržaške obale ter od Triglava do Gorjancev, in je rekel: veseli ljudje bodo živeli tod. Pesem bo njih jezik in njih pesem bo vriskanje. Kakor je rekel, tako se je zgodilo. Božja setev je pognala kal in je rodila. Zrasla so nebesa pod Triglavom. Oko, ki jih ugleda, ustrmi pred tem čudom Božjim, srce ustrepeče od same sladkosti. Zakaj gore in poljane oznanjajo, da je Bog ustvaril paradiž za domovino veselemu rodu, blagoslovljenemu pred vsemi drugimi. Vse, kakor je rekel, se je zgodilo. Bogatejši so pač drugi jeziki. Pravijo tudi, da so milozvočnejši in bolj pripravni za vsakdanjo rabo. Ali slovenska beseda je beseda praznika, petja in vriskanja. Iz zemlje same zveni kakor velikonočno potrkavanje in zvezde pojo, kadar se na svoji svetli poti ustavijo ter se ozro na čudežno deželo pod seboj. Vesela domovina, pozdravljena iz veselega srca. Blagoslov in velik privilegij je, da živimo v času, ko smo Slovenci po dolgih letih sanjanja dobili svojo lastno državo Slovenijo. Včasih se zdi, kot da se je sramujemo, je ne sprejemamo, kot da bi šlo za nekakšno težavo samopodobo oziroma nesprejemanja sebe takih, kot smo. Kljub temu počasi zorimo v samozavesten narod, ki bo znal spoštovati sebe in druge, ki bo znal sprejemati in ceniti krščanske korenine, ki so ga temeljno oblikovale. Prisluhnimo pesmi Slovenska pomlad Janeza Menarta, ki nas ozavešča, v kako pomembnem trenutku zgodovine Slovencev živimo, da smo tisti, ki smo po dolgih stoletjih dočakali svojo državo. Drevo slovenstva raste 1000 let in zdaj prišla je velika pomlad.
ko odsvetel je hrepenenja cvet in že zori svobode zlati sad. Sad, ki zori, ni dar bogatih tal in sončnih dni in blagega dežja. Iz upanja pognal je sredi skal in rastel iz skrbi in izgorja. In zdaj že zori in milostljivi čas je med sinovi našega rodu vseh dob in let in dni določil nas za zadnjo stražo svetega sadu, da ga z drevesa tisočletnih nad še zadnji hip nam ne ukrade tat. Kdo si danes upa biti tako izrecno nežen in ljubeč do domovine? Kdo si upa biti ponosen na domovino in kulturo stoletij? A samo iz čistih src, v katerih prebivata mir in radost, se rojeva prava ljubezen do človeka in domovine. Tista ljubezen, ki nas kliče, da mislimo, trpimo, delamo, sanjamo, se veselimo, upiramo, vztrajamo, molimo, pojemo ter se zahvaljujemo po slovensko. Ob koncu prosimo svetega Antona Padovanskega, priprošnjika za izgubljene stvari, da bi spet našli in sprejeli dragocene zaklade naše bogate krščanske kulturne dediščine, predvsem pa zaklad edinosti, sreče, sprave, kakor pravi tudi največji slovenski pesnik. Edinost, sreča, sprava k nam naj nazaj se vrnejo. Ej, Rado. Rado.
Vive nai si narodi che crepen in occia